Dobrodošli na sprehodu po programu Prednosti zame, ki je namenjen prav vam, če ste stranka zavarovalnice Generali ali pa ne. Ste ogreti? Gremo! Spletna stran je razdeljena v tri vsebinske sklope. Vidni so vsem obiskovalcem. Če pa se registrirate, se vsebina prilagodi vašemu statusu. V zavihku z ugodnostmi vas čaka najnovejša ponudba naših partnerjev, ki vam prinaša nova doživetja in prihranek. Za lažji pregled je razdeljena na področja. Šport in prosti čas, turizem, dom, zdravje, ponudbe term in ponudbe za mlade. Po registraciji lahko izberete poljubno število ugodnosti in zanje prejmete e-kupon, bodi si po elektronski pošti, bodi si v svojo mobilno denarnico in ugodnost unovčite pri ponudniku. Pod zavihkom za zavarovalne prednosti boste ob registraciji našli vse prednosti za naše stranke. Popuste pri zavarovanju, številne finančne ugodnosti in izboljšano raven storitve. Na to vas pod zavihkom zdravje čakajo številni nasveti za zdravo in aktivno življenje. Z okusnimi nasveti, idejami za izlete ter dnevnimi zdravimi namigi za dobro voljo in še boljšo kondicijo. Registracija v programu Prednosti zame je brezplačna in enostavna, saj vam vzame le nekaj minut. Opravite pa jo lahko na spletni strani ali v mobilni aplikaciji. Za še več informacij se še sami sprehodite po spletni strani, si oglejte seznam najpogostejših vprašanj ali nas povprašajte. Program Prednosti zame, zavarovalnica Generali.